Vaja predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Türk. Predsednik Republike Slovenije je na podlagi 7. alineje prvega odstavka 107. člena Ustave Republike Slovenije ter 4. točke 7. člena in 10. člena Zakona o odlikovanju Republike Slovenije odločil, da zlati red za zasluge prejme dr. Boris Pleskovič za pionirsko delo na gospodarskem področju osamosvojene Slovenije, pri povezovanju Slovencev po svetu in vključevanju v evroatlantske organizacije. Dr. Boris Pleskovič se je po končanem študiju na Univerzi v Ljubljani zaposlil pri Svetovni banki, vendar je ves čas ohranjal stik s Slovenijo in se vključeval v njena prizadevanja za politično demokratizacijo, za odpiranje v svet, za uspešen gospodarski razvoj in njeno vključevanje v trende svetovne ekonomije. Ob izvolitvi vlade po prvih demokratičnih volitvah v Sloveniji je postal tudi glavni svetovalec predsednika vlade za ekonomske zadeve ter sodeloval pri oblikovanju zasnove nove gospodarske zakonodaje in uvedbi tolarja. Ko se je vrnil v Svetovno banko, je tam postal redni zagovornik slovenske države v ameriški krogi. Vključil se je tudi v prizadevanje Slovenije za vstop v NATO in EU. Kot predsednik Svetovnega slovenskega kongresa je dal pomemben prispevek za sodobno in uspešno povezovanje Slovencev po svetu. V delo Svetovnega slovenskega kongresa je tesno vpet že od leta 1997. Najprej kot njegov prvi podpredsednik, od leta 2000 pa kot njegov predsednik. Skupaj s sodelavci je izpeljal vrsto vse slovenskih svetovnih konferenc, strokovnjakov iz različnih področij, od zdravnikov, znanstvenikov, gospodarstvenikov, arhitektov, gradbenikov in drugih. Konference so sčasoma postale tradicionalne in so uspele zbližati mnoge slovenske strokovnjake iz vsega sveta ter pripeljale do številnih skupnih projektov in novih koristnih poznanstv. Kot predsednik Svetovnega slovenskega kongresa si dr. Pleskovič še naprej prizadeva za povezovanje vseh Slovencev, kot tudi za izboljšanje zakonodaje, ki ureja položaj Slovencev po svetu. Odstavka 107. člena Ustave Republike Slovenije ter 4. točke 7. člena in 10. člena Zakona o odlikovanju Republike Slovenije odločil, da red za zasluge prejme Marija Pirjevec Paternu za prispevek pri širjenju slovenskega kulturnega prostora, za pomembne znanstvene uspehe na področju slovenskih literarnih ved in za uspešno pedagoško delo. Tržaška Slovenka, slavistka, literarna zgodovinarka, pedagoginja in znanstvena raziskovalka, profesorica Marija Pirjevec Paternu, je bila in ostaja pomembna soustvarjalka življenja slovenske manjšine v Italiji. Kot univerzitetna profesorica za slovensko književnost na Filozofski fakulteti v Trstu in kot predstojnica Inštituta za slovansko filologijo
je vztrajno razvijala in utrjevala slovenistiko na Tržaški univerzi in odločilno prispevala k izboljšanju položaja slovenščine kot študijskega predmeta. Slovenščina je tudi po njeni zaslugi postala diplomski predmet, razširile pa so se tudi možnosti za študij slovenščine kot tujega jezika na drugih fakultetah. Svojim prizadevnim pedagoškim delom je sooblikovala številne danes uveljavljene kulturne in strokovne ustvarjalce na Goriškem in Tržaškem, v Beneški Sloveniji ter širšem prostoru med slovenskim in italijanskim svetom. Položaj slovenščine je utrjevala tudi kot članica in predsednica slavističnega društva Trst Gorica Videm, zlasti s pobudami za strokovno srečanje in kongrese ter njihovo organizacijo. Njeni prispevki so bili vedno opaženi v stroki in prostoru, kjer živijo Slovenci v Italiji. Profesor Pirjevec Peternu je avtorica ali soavtorica kar 168 enot, med katerimi so samostojne znanstvene knjige, učbeniki, knjižni prevodi in komentarji knjižnih izdanj. Raziskovala je tudi literarno-zgodovinske stike med slovensko in italijansko književnostjo, posebno pozornost pa je namenila tudi raziskovanju tipologije slovenske književnosti in narečnega pesništva v Benečiji in Reziji. Profesor Marija Pirjevec Peternu je svoje življenjske ustvarjalne sile namenila proučevanju, poučevanju ter širjenju poznavanja in razumevanja slovenske besede med Slovenci in Italijani. Njen opus predstavlja neprecenljiv prispevek skupnemu slovenskemu kulturnemu prostoru in krepitvi njegove trdoživosti ter narodne zavesti, hkrati pa ustvarja priložnost za boljše poznavanje slovenske kulture med italijansko večino. Njeno bogato delo zato pomembno simbolizira delo Slovencev v Italiji za kulturno sožitje, mir, medsebojno razumevanje in dobro sodelovanje med sosednjima narodoma. Predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Türk, je na podlagi 7. alineje prvega odstavka 107. člena Ustave Republike Slovenije ter 4. točke 7. člena in 10. člena Zakona o odlikovanjih Republike Slovenije odločil, da red za zasluge prejme magister Rudi Volk za njegov prispevek k uveljavljanju pravic slovenske manjšine na avstrijskem Koroškem in k utrjevanju evropskih demokratičnih vrednot. Gospod Rudi Volk ima izjemne zasluge za uveljavljanje pravic, ki pripadajo slovenski manjšini na avstrijskem Koroškem, na podlagi 7. člena avstrijske državne pogodbe. Ker slovenska manjšina svojih pravic ni uspela uveljaviti ne s protesti, ne z dialogom, pa tudi ne z iskanjem podpore pri avstrijskih političnih strankah ali deželnih in zveznih državnih institucijah, se je Rudi Volk, priznani slovenski odvetnik, ves čas dejavam tudi v koroški manjšinski politiki, odločil, da z političnega prejde na pravno področje utemeljevanja pravic Slovencev, ki so sicer zagotovljene tudi v notranjem avstrijskem pravnem redu. Pri tem ga je podpirala celotna narodna skupnost, ki je že imela nekaj pozitivnih izkušenj s postopki pred avstrijskim ustavnim sodiščem. S svojimi vlogami na Ustavno sodišče Republike Avstrije je dobil Rudi Volk tudi ustavno-pravno potrditev, glede utemeljenosti takšne poti, s katero je zahteval za temeljne manjšinske pravice z ideološke ravni prenesel na raven človekovih pravic in pravne države. Prav zaradi tega premika, ki ga je kot dober poznavalec pravnega reda in manjšinske problematike, Rudi Volk dosledno in ustrajno udejanil več kakor desetletje dolgo, je končno prišlo do odločitve o dvojezičnih krajevnih napisih, ki se zdaj že uresničuje. Tako se je ena od temeljnih zahtev koroških Slovencev uresničila brez trenj s koroškimi domoljubnimi organizacijami, manj ostrine v ideoloških nasprotjih pa omogoča trezen pogled in ustvarja nova zavezništva s pripadniki večinskega naroda pri reševanju te problematike.
Dvojezični napisi pomenijo priznavanje navzočnosti slovenske manjšine na avstrijskem Koroškem in so zato tudi izraz spoštovanja državljanov Republike Avstrije, ki so pripadniki slovenske kulturne, jezikovne in duhovne identitete. Pomenijo upoštevanje dejstva, da je avstrijska Koroška večkulturna. S tem pa nastaja tudi novo stanje duha, ki odpira nove poti za plodno sodelovanje ter ustvarjalno skupno premišljevanje o novih priložnostih, v razmerah evropske povezanosti in soodvisnosti ter zavezanosti skupnim evropskim vrednotam. Stavka 107. člena Ustave Republike Slovenije ter 4. točke 7. člena in 10. člena Zakona o odlikovanjih Republike Slovenije odločil, da red za zasluge prejme Darko Šonc za njegove zasluge pri ohranjanju slovenske kulture in jezika na Hrvaškem, za uspehe pri povezovanju Slovencev na Hrvaškem ter za njegov prispevek krepitvi dobrih odnosov med Slovenijo in Hrvaško. Darko Šonc je dolgoletni vodja Slovenskega doma v Zagrebu, najstarejšega društva Slovencev na tujem. Vodenje doma je prevzel v težkih časih, leta 1993, ko je bila Hrvaška vojna. Zadal si je jasen cilj – pomagati Slovencem na Hrvaškem, ohraniti in utrjevati tamkajšnjo slovensko identiteto ter v okviru svojih zmožnosti krepiti tradicionalno dobre in prijateljske odnose z večinskim hrvaškim narodom. Mir, prijateljstvo, strpnost in razumevanje so vodilo njegovega delovanja, s katerim je pritegnil k delovanju Slovenskega doma številne nove člane. Velik porast članstva je nedvomno zelo viden dokaz njegovega uspešnega dela. Od leta 1996, ko je bil izvoljen tudi za predsednika Zveze slovenskih društev na Hrvaškem, se je število slovenskih društev na Hrvaškem od 4 povečalo kar na 15. V Slovenskem domu pod vodstvom Darka Šonca in njegovih sodelavcev se Slovenci počutijo kot v domači hiši. Tam se družijo, srečujejo z uglednimi gosti iz Slovenije in Hrvaške. Obudili so tudi številne sekcije. Organizirali so pevski zbor, dopolnili pouk slovenskega jezika. Pogosto vabijo na razstave, srečanje in predavanja. Zelo pogosto tudi na predavanja o znamenitostih Slovenije na različnih področjih. Darko Šonc je tudi pobudnik za izdajo knjig o znamenitih Slovencih, ki so dali pomemben prispevek o razvoju hrvaške družbe na znanstvenem, kulturnem, športnem in gospodarskem področju. Darko Šonc je vpet v manjšinsko politiko obeh držav. Neutrudno sodeluje z matično Slovenijo, aktivan pa je tudi v mestu Zagreb, med drugim kot organizator multikulturne prireditve vseh nacionalnih manjšin v Zagrebu. Sodeluje tudi v Svetu za nacionalne manjšine Republike Hrvaške in v Saboru. Hkrati pa zastopa slovenske manjšinske interese v vseh pomembnih hrvaških nevladnih organih in organizacijah. Slišali smo uradne obrazložitve današnjih odlikovanj in dovolite mi še nekaj bolj neformalnih besed ob tej slovenski priložnosti. Te dni se v Sloveniji pripravljamo na praznovanje našega velikega kulturnega praznika, 8. februarja. Zato je prav, da ob tej priložnosti posvetimo posebno misel skupnemu slovenskemu kulturnemu prostoru, tisti veliki ideji, ki še naprej navdihuje naš kulturni, zlasti umetniški razvoj, in ki je na mnogo načinov povezana z našim vsakdanjim bivanjem.
To ni le abstraktna ideja ali abstraktna vrednota. To je ideja in vrednota, ki so jo mnogi ljudje posvetili svoje poklicno življenje in delo, svoj prosti čas, svojo ustvarjalnost. In štirim takim ustvarjalnim osebnostim je namenjena današnja slovesnost. Najprej dr. Boris Pleskovič, ki se je izkazal in odlikoval svojim delom kot visoko oblikovan ekonomist v Svetovni banki in ki je hkrati s to visoko strokovnostjo nenehno gojil stike profesionalne in vsakršne druge s svojo domovino. Vsakdo, ki je dajih delal za kakšno mednarodno institucijo, ve, kako resna in težka je konkurenca. Vsakdo, ki se je s takšne institucije vračal v domovino, ve, kaj pomeni prilagajanje na razmere, na priložnosti, na potrebe v domovini. In vsakdo, ki je svoji domovini posvetil nekaj energije, ve, da je to zahtevno in izjemno odgovorno delo. Iz bogate dejavnosti dr. Borisa Pleskoviča bi rad posebej poudaril njegovo prizadevanje, njegov prispevek za graditev Svetovnega slovenskega kongresa. Ideje, ki se je rodila v času slovenske pomladi, v času močne mobilizacije civilne družbe in ki bi lahko ostala abstraktna ideja, neuresničena kot mnoge druge, ki pa je ravno po zaslugi dr. Borisa Pleskoviča ohranila visoko vitalnost, številne konkretne vsebine in razvoj, zaradi katerega lahko danes rečemo, da številni Slovenci, ki živijo povsod po svetu, ravno s pomočjo Svetovnega slovenskega kongresa, ohranjajo živo vez z narodovo matico, z domovino Republiko Slovenijo. Profesorica Marija Pirjevec Paternu je dala drugačen prispevek v tem prizadevanju za skupni slovenski kulturni prostor. Svojo strokovno dejavnostjo, svojo dejavnostjo v enem od intelektualnih centrov slovenstva in tega našega območja, tega našega dela Evrope, je pokazala, kako pomembna je slovenska literatura ne samo za ohranjanje samobitnosti slovenskega naroda in slovenske narodnosti v Italiji, ampak tudi za prežemanje dveh navidezno zelo različnih kultur, slovenske in italijanske. V zadnjih letih opažamo določen napredek. Za nekaj stopenj smo dvignili raven političnih odnosov med Slovenijo in Italijo. Povečali smo medsebojno razumevanje, ustvarjene so nove priložnosti. In vse to je mogoče tudi zaradi prispevka, kakršnega je dala profesorica Marija Pirjevec Paternu. Brez vrhunske intelektualne ustvarjalnosti v Trstu, v kraju, ki ostaja eden kulturnih centrov slovenstva, bi bilo ta rezultat, ta napredek veliko teže doseči. Magister Rudi Volk je deloval spet na nekem svojem in še deluje na nekem področju, ki je izjemno pomembno, zanimivo in svojstveno. Vsi, ki vas vidim danes tu in med katerimi je mnogo takih, ki spremljate položaj Slovencev na Koroškem že desetletja, veste, kako pomembna je pravna argumentacija in pravni vidik prizadevanja za slovensko narodno samobitnost, za sožitje med slovenskim in avstrijskim narodom in za slovenski kulturni prostor. Prav v tem pravnem prispevku se zrcali velika vitalnost slovenskega naroda in slovenske ideje. Izkazuje se, da lahko slovenski narod da vrhunske pravnike, ki z učinkovitimi in vsestransko razumljivimi pravnimi sredstvi dosegajo cilje, kakršne je sicer v komplicirani moderni družbi obremenjenje tudi s predsodki iz preteklosti težko doseči. To prizadevanje nikakor ni končano. To prizadevanje se nadaljuje in verjamem, da bo v prihodnje še veliko razlogov za dobro sodelovanje, za skrben razvoj pravnega sistema in za tak razvoj, ki bo omogočil slovenski narodni skupnosti na avstrijskem Koroškem polno uresničitev, slovenskemu kulturnemu prostoru pa polno uveljavitev. In na koncu gospod Darko Šonc je delal v nekem čisto posebnem okolju razvoja odnosov med Slovenijo in Hrvaško, med dvema narodoma, ki sta bila dolga desetletja 20. stoletja navajena živeti v skupni državi in ki sta živela v skupnem multinacionalnem sistemu že prej. Uveljavljanje ideje slovenske identitete v teh okoliščinah je zahtevalo posebne naloge. Zahtevalo je močen razvoj civilno-družbenih iniciativ, spodbujanje vsakovrstne dejavnosti,
odkrivanje in razumevanje znanstvenih, kulturnih in drugih prispevkov Slovencev na Hrvaškem in povezovanje vseh teh prispevkov z našo stvarnostjo v Republiki Sloveniji. To je bil pomemben prispevek ne samo k slovenskemu kulturnemu prostoru, ampak v vsakem primeru tudi k razvoju dvostranskih odnosov med Slovenijo in Hrvaško, ki so v zadnjih letih krenili na pot uresničevanja polne mere tega sodelovanja in reševanja vseh preostalih vprašanj. Kot vidite, s temi štirimi odlikovanji se izkazuje za vsakim na svoj način, za vsakim na svoj bogat način, bogatstvo ideje skupnega slovenskega kulturnega prostora. Prav je, da si prikličemo v spomin pomen tega koncepta v teh dneh ob 8. februarju. Seveda pa moramo vedeti, da se skupni slovenski kulturni prostor uresničuje tudi v Republiki Sloveniji, v državi matičnega naroda, kot radi pravimo. In seveda moramo vedeti tudi to, da kultura ni omejena samo na umetniško ali znanstveno dejavnost. V Sloveniji imamo bogato razvito umetniško dejavnost, imamo dobro razvito znanost, smo vrhunski na področju fizične kulture. Vendar so vse to samo deli našega kulturnega bivanja, kajti kultura je veliko širša. Kultura pomeni tudi spoštovanje. Spoštovanje v medsebojnih odnosih, spoštovanje družbene hierarhije, ki je potrebna za to, da družba kot celota deluje dobro, spoštovanje avtonomije, samostojnosti vsake od treh medsebojno ločenih vej oblasti, zakonodajne, izvršne in sodne, in skrbno delovanje po pravilih, ki jih zahteva to ločevanje. Vse to so naloge, ki so pred nami v tem času in tudi te so tesno povezane z idejo skupnega slovenskega kulturnega prostora, katerega del je tudi Slovenija in kjer imamo neuresničene cilje dvigovanja splošne ravni naše kulture. Pri tem seveda vemo, da v takih prizadevanjih nismo sami. Tudi drugod po Evropi se pojavljajo ista vprašanja, isti problemi in zahtevajo, iščejo se nove rešitve. Zato bi želel te svoje improvizirane misli v današnjih odlikovanjih zaključiti željo, da bi vsi skupaj, ne glede na to, na kateri točki skupnega slovenskega kulturnega prostora delujemo, delovali zato, da bi se raven našega kulturnega bivanja, raven naše etičnosti in raven naših dosežkov dvigovala. S to željo bi se želel še enkrat zahvaliti današnji odlikovanki in trem odlikovancem in vsem vam, ki ste prišli na to slovesnost. Hvala lepa. Najlepša hvala za vabilo na to slovesnost. Jaz bi vas rad spomnil, da sem to odlikovanje dobil še od doktorja Drnovška, ki, upam, da je slišal na besih, ki se mu zahvaljujem za to in predsedniku Turku. Jaz bi tudi rad podaril, da tri področja Slovenci po svetu, gospodarstvo in Slovenija v euroatlantskih organizacijah, na vseh treh področjih je še za Slovenijo veliko dela in jaz obljubim, da bom na vseh treh področjih še veliko naredil za Slovenijo, kukor se bo dal. Bi pa rad povedal, da večina dela za to, da sem dobil to priznanje, je bilo prostovoljno delo. In prostovoljno delo je z enega važnega vzroka iz ljubezni do domovine. Namreč, šele ko si 30 let v tujini, imaš tako domotožje in šele takrat spoznaš, kako je domoljubje pomembno, kako je to lepa dežela, ki ima pametne in poštene ljudi, ki trdo delajo in še bolj vzljubi svojo deželo. In jaz upam, da bomo mi, naše otroke in mlajše generacije, naučili domoljubja in ljubezni domovine, da jo bo spoštovali in da bojo za njo nekaj naredili. Za konc bi pa rad, včeraj sem premišljal, zakaj jaz toliko velik rad delam z veseljem prostovoljno, volkrat za denar. Kje sem to dobil? In jaz se spomnim, sem bil v 4. ali 5. razredu v šoli in se eno knjigo čitil, sem se dva pogovarjal, pa sem rekel, ti si pa toliko dobrega naredil v življenju, pa za deželo, to ti ne mogu denarja nikoli plačati. Pa je on odgovoril, vse mi bo to narod, vse bo to narod pozlatil. In jaz kot mehen otrok sem rekel, to bi pa jaz rad bil.
Ampak to bo težko, kako, to so bile moje sanje, pa cerko, to je to težko, to jaz nikoli ne bom uspel narediti. In jaz sem danes vesel, da včasih tudi otroške sanje se uresničijo ali pravljice in to pravljico bom jaz naučil tudi mojega 10-letnega sina Aleksa. Hvala lepa. Spoštovani gospod predsednik, cenjeni gostje, dragi prijatelji. Odličje, s katerim ste me počastili, pomeni več kot osebno priznanje. Dosežki mojega dela na kulturnem, na strokovnem, na pedagoškem področju so plod dolgoletnega sodelovanja kolegov, ki se jim želim, nekateri so tukaj prisotni in se jim želim tukaj ob tej priložnosti iskreno zahvaliti. Seveda je priznanje, ki sem ga, me priznanje, ki sem ga dobila, zavezuje, da se bom še prizadevala, da bojo, da bosta slovenski jezik in kultura in posebej literatura v našem prostoru med slovenskimi zamejci in posebej med Italijani spoštovana in cenjena. Razmere, ko ste sami povedali, se izboljšujejo pri nas. Odnosi z Italijani so boljši. Pojavljajo se stvari, dogajajo se stvari, o katerih pred 10 leti nismo mogli niti sanjati. Vse to je mogoče rezultat, vsaj v majhni meri, tudi naših prizadevanj. No in na koncu bi še rekla, da se mi zdi to priznanje, da razumem to priznanje, tudi kot pozornost do vseh tržaških žensk. Predsednik, spoštovani gostje, iskrena hvala za oblikovanje, katerega sem bil deležen, ki ga ne pojmujem v prvi vrsti kot neko oblikovanje moje osebi, temveč kot oblikovanje vsem koroškim Slovencem, ki se prizadevamo za uresničevanje naših pravic in slovenskih pravic. Jaz sam tega, kar sem dosegel, ne bi mogel doseči, tu so bili vloženi še številni drugi, ki jim prav tako gre vsa zahvala. Mi zamejci se radi pritožujemo, da se matična Slovenija premalo briga za nas, da ji manjka nek državniški odnos, včasih so te pritožbe upravičene, včasih ne, danes prav gotovo ne, mislim, da ste danes, gospod predsednik, dejansko izkazali, da ima Slovenija državniški odnos do nas, da ste nas zamejce počastili. In jaz sem prepričan, da tega oblikovanja nisem deležen za neko zaključeno delo. Kot ste vi sam povedal, to, kar je bilo doseženo, to je nekje morda na pol poti, ampak kar je bilo doseženo, morda olejša naslednje korake, morda olejša delo do tiste točke, kjer bomo dejansko lahko enkrat rekli, da je 7. člen državne pogodbe uresničen, trenutno še ni. Tudi pri tem nadaljnem delu bomo potrebovali pomoč Republike Slovenije, zato že kar na tem mestu spet prosim, smem samo omeniti aktualno, da v Avstriji se še vedno pripravlja nek nov zakon, ki ne bi bil koristen, ki bi bistveno okrnil na možnosti našega političnega delovanja, ampak k
Hkrati sem pa prepričan, da tudi s pomočjo tega priznanja, ki smo ga bili deležni, ki smo ga bil deležen, bo morda več posluha za naše pomisleke in več posluha za to, kar nam še manjka. Iskreno vam hvala. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, rad bi se vam zahvalil za izbrane besede, s katerimi ste utemeljili odločitev o odlikovanju in da ste mi ga danes podelili. Ob takšnih besedah ni mogoče ostati ravnodušen. Čutim se globoko počaščenega. Danes je poseben dan zame in poseben dan za Slovenski dom v Zagrebu in Slovence na Hrvaškem. Spomnim se večera pred 19 leti, ko je moj predlog vizije prihodnosti Slovenskega doma dobil podporo članstva. Takrat se nisem mogel zavedati, da bo mojo nadaljno življenjsko pot zaznamovala pripadnost slovenskemu narodu. Vedel pa sem, da ciljev, ki smo si jih zastavili, ne bo mogoče doseči, če ne bomo delovali kot ekipa. Sodelavci, kolegi, člani in prijatelji Slovenskega doma. Celotna slovenska skupnost na Hrvaškem. Srečen sem, ker so najzaslužnejši za to, da mi je uspelo, da nam je uspelo v tej dvorani. Spoštovani gospod predsednik, dovolite mi, da izrazim posebno zadovoljstvo, ker ste mi odlikovanje izročili dan pred slovenskim kulturnim praznikom. To razumem kot podporo naši opredelitvi, da bosta ravno kultura in jezik naših prednikov tisto orodje, s katerim bomo ohranjali slovensko in povezanost s slovenskimi koreninami. V navadi je, da se ob taki priložnosti spregovorijo tudi besede velikih obljub. Namesto tega želim poudariti, da bosta ponos in zadovoljstvo, ki jo čutim danes, močna spodbuda, da v mlajši generaciji Slovencev na Hrvaškem poiščemo voditelje, ki bodo nadaljevali naše delo. Brez tega bi bilo vse, kar je bilo doslej narejenega in doseženega, brez pravega smisla. Hvala vsem, ki so širili glas o mojem in našem delu in prizadevanju in bili pobudniki, da ta ustvarjalnost zasluži priznanje. Hvala jim, da je ta glas dosegel tudi vas, spoštovani predsednik. Gospod predsednik, še enkrat veliko hvala. Odlikovance vabim, da pristopijo predsedniku za skupinsko fotografijo. Hvala lepa.